Pozdravljeni na drugi redni sredi študentskega zbora. I bi nas najprej rad obvestil, da je en naš kolega odstopil, in sicer Nejce Zernik, poslanec Zagreba PT-ja. O razlogih ni ni obvestil, ampak samo o tem, da odstopa s funkcije poslanca, tako so že razpisane nove volitve, ki bodo izvedene v januarju, razpisal je pa predsednik razsodišča, kot to veliva statut oziroma poslovnik. Druga stvar pa je, predlagam, da nekoliko spremenimo dnevni red danes in predstavimo volitve na naslednjo redno sejo. Predvsem iz razloga, ker eno je, da sem prepozno dobil gradivo od mentore, druga stvar je pa, oziroma, da se kandidati ne bi imeli dovolj časa za predstavitev in glede na to, da gre za pomembna dva organa, ki upravljata nadzorno funkcijo, je ključno, da imajo kandidati dovolj časa in da imamo tudi mi poslanci dovolj časa, da preučimo kandidature vseh kandidatov in tako da. Tako da bi predlagal, da prva točka ostaje enaka, potrditev zapisnika, druga točka bo poročilo predsednika, še v Ljubljani o dogajanju v študentski organizaciji Slovenije, ker veste, da je bila 32. redna seja skupščine odpovedana in bo predsednik tudi povzel dogajanje in predstavil aktualne zadeve. Pod tretjo bi dal točko predlogi in pobude poslancev, pod četrto pa točko razno. Ima kdo proti, mogoče, ima kdo kakšno pripombo? Ugotavljam, da ne. Se pravi, na dnevni red se poglasil tako, kot sem ga prej točke, tako, kot sem jih ne naštel. Pa gremo potem kar na prvo točko dnevnega reda, je sicer potrditev zapisnika prve redne seje. Vsi ste ga prejeli po e-pošti, prejel sem eno pripombo, ki sem jo upošteval, sicer je malo manjši kozmetični popravek, tako da je to upoštevano. Pripombo je podal poslanec Nik Prebil. Se vsi strinjate, dajem sklep na glasovanje, študentski zbor potrjuje zapisnik prve redne seje študentskega zbora v mandatu 2018-2020. Nekdo proti, nekdo vzdržan, ugotavljam, da je bil sklep sprejet. Pa potem prehajamo kar na drugo točko dnevnega reda in sicer poročilo predsednika za študentsko organizacijo Slovenije, pa k besedi vabim predsednika. Ok, predsej me je presenetil danes predsednik zbora z tem povzetkom zaledja, ker bi rad opravil malo širši povzetek, kaj se dejansko spreminja. Gre za najpomembnejši akt študentske organizacije Slovenije, to zadevno tudi najpomembnejši akt naše organizacije in so pomembne spremembe in so res korenite spremembe za moje pojme epohalne spremembe. A moram bliže bilo? Ja, mogoče. Slišite? Ne slišite vsi? Tisti v zadnji vrsti me slišite? Se moram bliže. Ok, prvene. Ja. Skupščina je bila odpovedana, da začnem najprej z lažjim delom, zaradi tega, ker bi mogli mi usklajene dokumente poslati vam v petek. Zdaj, prišlo je do spleta nelepih okoliščin in sicer, da prejšnji teden predsednika študentske organizacije Slovenije ni bilo v Sloveniji, ker je bil na generalni skupščini Evropske študentske organizacije v Budri. Mi tako nismo uspeli izpeljati seje, na kateri bi potrdili zaključne dokumente. Zaključne dokumente, usklajene zaključne dokumente, nam je predsednik ŠOS-a poslal v torek zelo pozno. In mi bi to mogli potem v petek potrditi. Zdaj, sam sem te zadeve pregledal v sredo in četrtek. Morate vedeti, da je tega skupaj dobrih 100 strani. In ker gre za to pomembne spremembe, ne smemo iti mimo malenkosti, ki bi lahko zelo spremenile naše delovanje. In zato smo se v bistvu v petek, ko smo naredili videokonferenčno sejo,
predsedstva ŠOS dogovorili, da skupščino predstavimo, zaradi tega, ker tudi te usklajene dokumente, ki nam jih je v četrtek, torej, pardon, poslal predsednik, niso bili dovolj usklajeni. To se smešno sliši. Predsednik, ne bom nikogar obtoževal, mislim, da je krivda na vseh, ker bi mogli vsi predvidevati, da če predsednika ta teden ne bo, da potem tudi skupščine verjetno ne bo možno izpeljati. Vsi smo imeli še neke določene pripombe, ki so bile tudi nomotehnične narave, ampak so bile tudi zelo pomembne vsebinske narave. Da recimo šov v Maribor je imel vse 17 pripomb na te zadnje spremembe poslane v torek in ne bi bilo mogoče vse to v petek na seji, ki smo imeli, mislim, da ob 6 preko videokonference uskladiti. In zato mislim, da je bilo odgovorno, da smo skupščino predstavili. Jutri imamo zadnje posvetovanje in jutri bomo imeli pa res tiste zaključne verzije dokumentov pripravljeni. Morate vedeti, da to ni enostavno delo. Že v delovni skupini nas je bilo 9, vse te delovne skupine so lahko trajale tudi po 5-6 ur skupaj, tudi več. Kolegi, na katerih smo se pogovarjali o spremembah aktov, so tudi trajali 4-5 ur včasih. Zaradi tega, ker smo vsekakor vsi zagovarjali interese svoje organizacije, pa bom uporabil neko tako besedo, ki se s časoma uveljavila, do neke mere smo pa vsi skušali biti šosotvorni in se zavedati, da smo na isti ladji, da se bo ta ladja potopila, če ne bomo nekaj okrenili, če ne bomo nekaj korenito spremenili. In mislim, da smo bili šov v Ljubljani, glede na celoten proces in potek spremembe aktov, zelo šosotvorni. Zdaj pa, jaz bi vam danes predstavil te spremembe na grobo. Ne vemo, je bilo pametno, da se jo zapremo za javno zaletja, ker to nismo končne spremembe. Dajmo presojo poslancev. No? Ker to res niso končne spremembe in ne bi rada, da bi javnost prišlo nekaj na pol. Ne obtožujem nikoga od vas, da bo kaj zdaj medije pošiljal, ampak ne bi rad, da bi javnost prišlo nekaj na pol, pa bo v resnici jutri še kakaj spremembo več. No? Ja, jaz bi se mogoče tudi na te točki strinjal. Imamo to možnost, da s proceduralnim sklepom se zapremo za javnost. Potrebno je večino vseh nasočih. Če se poslanci strinjajo, pardon, mene zanima, pa ne je poslancev. Pa bi mogoče bi dal to v razpravo, pa povejte, pa če ima kdo mogoče kakšno pripombo, se zdikom osebno meni, da bi bilo pametno, da se ne zapremo sve za javnost. Pa bi dal mogoče jaz kar na sklepno glasovanje, da zapiramo sve za javnost vsaj do konca te točke. Pa Z izjemo še sodelavcev, tisti, ki ste v administraciji oziroma ki ste vsaj na resorjih, vodi resorje, lahko ostanete tukaj. Ostali, ki pa nimajo nobene funkcije, pa bi za ostale bi pa prosil, če zapustite prostor. Pa dajmo najprej glasovati o tem sklepu. Kdo je za, da zapremo vse za javnost, pa tako bi vsega, kot sem predlagal. Je kdo proti? Je kdo vzdržan? Ugotavljam, da je bil sklep sprejet. V četrtkih ob 7 uri, če bo poslučano prišlo do kakšne spremembe, vas bom pa dovolj zgodbe obvestil o tem. Najverjetneje bo naslednja seja v četrtek 20. decembra. Ja, prosim. Sam nekaj mislim, da je tu 20. decembra, tukaj v tem treh prostorih. 20. decembra sta in modra in zelena predavarnica že razvijeljena, pa nam ni nekaj bo. Torej, prifama pa v redu, hvala, da si upozoril.
bom, bom z upravo kampusa v kontaktu. Sam te je vidite. Hvala me, Hina, za predlog. Se bomo uskladili z upravo kampusa in bomo probali spraviti skupaj nekje, mogoče v kakšne drugi predlog, v kakšne druge postole, če bo prost, če ne bo pa drug termin. Ja, hvala. Mogoče v hvala, ja. Vredno, na še kdo, to sem. A je kakšen terminski plan, glede na taj del, če bila se je okrej v tedno, da smo se naprej časno? Zaenkrat ne, mogoče z novim koledarskim letom bi to mogoče lahko probali prakticirati, ampak zdaj je vsekakor do konca leta samo še ena seja se predvideva in ločena skupščina šolstva. Računajte, da bo verjetno do konca koledarskega leta, odvisno tudi pripravljenosti predsednika šolstva, ampak planiram, da bo to do konca leta. Mogu mogoče predlog, kako sam povedal? Off topic, ampak če ste naročili polovenje. Zdajte, da skrbe, da bojo dovolj ženske štabili, oziroma da bojo, ker je lani totalno zmanjkali in... Ok, lepo, hvala za predlog. Pomembno predlog, tako da je zabeleženo. Se bom zapomnil, bom pozoril. Še kdo? Predlogi, kako da je? Poj. Aha, sem mislil, da se vidimo kot počet. Ok, ugotavljam, da ne, potem zapiramo na tretjo točko in prehajamo na četrto točko razno. Mogoče bi se kdo javil besedi. Mogoče vas lahko obvestim, da sem prejel informacije, da bomo ponovno tri poslanske klube povezani z Zagon in pa Modro za študente. Tako da Klemen bi mogoče dati besedo v imenu poslanskega kluba Modro za študente, ki je na novo ustanovljen. Ja, hvala lepa. V imenu poslanske skupine Modro za študente. Nekaj govore, zato nisem predstavljal, ker me je rohno absolutno, da mislim bolje. Vsem skupaj bi se dati zahvalil za upanje z naše poslanske skupine. Trudili se bomo v naši poslanski skupini, da bomo konstruktivno delovali v prid študentov tudi v prihodnjih dveh letih. Če bodo kakšne bolje pobude, jaz sem v poslanski skupini, ampak nisem pa, da je nek človek nad vsemi tega, da lahko prijeta do vseh nas, do vseh 19 poslancev Modra za študente na voljo, ter da v bistvu to je bilo z te strani to. Če bom imel do kakšne bolje vprašanja, smo pa na voljo. To je to z moje strani. Prav, če sem te presenetil, si imel dobro govor. Vredno, potem je to. Ma še kdo, ki se bojo še rad prijavljati besedi. Ugotavljam, da ne, potem vas povabo še spodne na kuhač, pa mislim, da še vedno... Martina, se še vedno kuhača? Ja, po moje vse znaka. Po moje, ok. So pa ljučke spodne. Zabiram se ob 19.40.